sogibanja ob prerani smrti kakšnih pretirana, da jih je seveda gre razumeti kot neko legitimno željo, vendar pa bi rad povedal, da sem zelo trmast, žilav in ko menim, da imam prav ali da v načelu vodim politiko, ki ima, bom rekel, svojo moralno utemeljenost v ciljih, ki so cilji za skupno dobro, da imam navado tudi zmagati. Da zdaj je bilo tako. In ne vidim razloga, da je bilo v bodoče drugače. Sem borec in ko sem rekel v parlamentu, ko se barka nagiba, nikoli ne zapustim položaja kapitana, če mi je ta naloga zaupana, dokler barke ne spravi mirne vode. In ne vam povem off the record, to barko bom spravil v mirne vode. Še vprašanje o simbolni smrti levega trojčka? Ne, ko sem že odgovoril, to barko bom spravil v mirne vode.